Pozdravljeni ljubitelji športa na Ilirsko-Bistriškem, predvsem košarke. Danes v studiu TV Galeja gostimo Tomaža Slavca, predsednika košarkarskega kluba Plavapur. Lep pozdrav. Tomaž, glede na to, da se poznama, se bova tikala. Vsekakor. No, zaključuješ tretji mandat v tem košarkarskem klubu. Kako bi ga do sedaj ocenil oziroma v kakšni kondiciji si ga dobil v roke? Ja, klub smo prijeli v dobri kondiciji, v roke, stabilen drugoligaš, na zdravih temeljih in mislim, da tudi po teh treh mandatih, šestih letih ga za ekipo zapuščamo v zelo dobri kondiciji, tako finančno, kot organizacijsko, kot tekmovalno, na zdravih temeljih, tako da mislim, da se za prihodnost bistriške košarke ni za bat. No, predvsem v zadnjem mandatu je bilo zelo nekako turbulentno obdobje, prehod iz druge v tretjo ligo, tudi korona nas zadnje. Kakšne posledice postila predvsem korona v klubu? Ja, vse je se upadalo tudi, kot si omenil, iz sestop iz druge v tretjo ligo, iz razvojnega vidika. Korona pa ja, žal imela za posledico dve leti v bistvu skoraj stagnacije, kar se tiče mladinskega pogona in tudi članskega moštva. Iskreno povedano, bali smo se posledic. Bali smo se, da bo imel klub, kar se tiče članstva, veliko sip. Vprašljiva je bila tudi, bo rekel, potem odziv ne na zadnje publike, glede na tako dolgo pauzo in tudi udejstvovanje članskih igralcev. Vendar lahko rečem zdaj po prvi sezoni, po tej koroni, da so bili naši strahovi neutemeljeni in smo se vrnili ja, še jači in še bolj zagnani. Kako pa z finančnega vidika vemo, da korona pušča posledice tudi pri vaših sponzorjih, se kaj to poznalo? Normalno, da kadar so izredne razmere v gospodarstvu, se zatiska pasove, posledično so tudi izdatki, kar se tiče za sponzorstvo, toliko primerni. Ja, lahko povemo, v tem obdobju smo izgubili dva pomembnejša za nas sponzorja, Lesonit in Luko Koper, iz objektivnih razlogov. Vendar glede na našo razpršenost portfelja, kar se tiče sponzorjev, pa tudi na sploh financiranja kluba, ki je na samo temelji na zdravih temeljih, tudi izdatki, nismo odvisni v bistvu od nobenega sponzorja, seveda vsak doprinos je več kakor dobrodošel in smo zanj hvaležni. Tako da ja, z nekoliko z manjšimi prilagoditvami smo tudi se prilagodili in te izpadi jih sama organizacija kluba kot cel ustroj jih ni občutil. No. No, po vsakem dežju posije sonce, tako tudi nekako je šla korona, bomo rekli počasi od nas. Če se zopet vrnem na sponzorje, ker se bomo končali s prejšnjim vprašanjem pri njih, so se vrnili ti sponzorji oziroma, če malo bolj na široko poveš, kako je stanje trenutno v klubu? Je številčnost ista kot pred korono? Koliko imamo vadbenih skupin v košarkarskem klubu v Plavapur? Kar se tiče, da nadaljujem pri prejšnjem, kar se tiče financ, še enkrat, tisti, ki so bili sponzori, mi imamo, smo ponosni na to, da imamo, kar se tiče portfelji sponzorjev, podjetja, ki ne sponzorirajo, so že dolgoletni naši sponzori, tudi tradicionalni. V teh šestletnem obdobju smo tudi pridobili nekatere nove, ne bi zdaj ob tej priložnosti nobenega tukaj posebej izpostavljajo, da je kakšnega tudi po krivici ne pozabim, tako da bi se po tem priložnosti še enkrat vsem iskreno zahvalil za podporo. Ja, nekateri sponzori so se vrnili, nekateri ne, vendar vedno puščamo tudi vrata odprta in jaz sem prepričan, da glede tudi na boljše gospodarsko sliko in vse ostalo, da se znajo tudi določeni še vrniti in tudi morda pridobiti še kakšnega novega. Jaz verjamem, da lahko vsi prepoznamo v tej naši zgodbi bistriške košarke eno zdravo zgodbo, ki temelji na delu z mladimi igralci in ne nazadnje vse to delo dobro in dobre predstave. Najboljši pokazatelj je tudi obiskanost
naših tekem. Kar se tiče same organizacije, kakor sem omenil pri prejšnjem odgovoru, ja, kljub koroni število članstva v klubu ni upadlo, še zmerom se giblje okoli številke 300, kar je tudi mogoče za gledalce in gledalke številka težko primerljiva z ostalimi, glede na to, da imamo pa v pogled delovanje drugih klubov, rečemo, da smo unikum, glede na število prebivalcev in tudi vadbene skupine, tukaj, bom rekel, so se zadržali na istem nivoju, kakor so bile pred samo korono, tako da lahko rečem, to krizno obdobje smo iz vseh pogledih uspešno prestali in klub v bistvu je v dobri kondiciji za mandat, ki je pred nami. No, vemo, da vrh piramide kluba je ponavadi člansko moštvo. Že 6 let, odkar si prevzel tim mandat predsednika, vodi klub Rok Dežman, potem se mi je pridružil tudi Sašo Ožbolt. Leto se pač zaključuje to tretji mandat z njimi. Letošnje leto, če se malo ozremo na njih, do sedaj nekako izjemna prvi del sezone, spomladanski del, 10 zmag, 1 poraz, potem pa spomladanski del malce krize, kar mislim 4-5 zaporednih porazov, sedaj nekako se borimo s košarkaškim klubom v play-offu za to drugo ligo. Kako vidiš to sezono, kako vidiš igralce, vse skupaj? Trenerski štab oziroma glavni trener Tadej, kot sem omenil, Rok Dežman, z nami že 6. sezono. Jaz sem rekel tako, no, lastna hvala ni dosti vredna, ampak mislim, da bo čas v Bistrci pokazal, da tako dobrega trenerskega tandema, kakor ga ima Plama Pur, trenutno ga še ni imela in lahko rečem, da takšnega tandema se ne bi sramoval tudi kakšen bistveno višje ligaš ali pa bolj etabliran klub. To, da je Rok Dežman že 6. sezono tukaj, je predvsem rezultat dobrega dela, ki se kaže v napredku naših mladih igralcev, ne nazadnje tudi rezultati članskega moštva in ja, seveda tukaj tudi odlično sodelovanje v tandemu s Sašem Ožboltom, katerega ni potrebno posebej, mislim, da predstavljati. Ja, in tudi v letošnjem sezoni v bistvu smo zadovoljni s delom, kako stvari potekajo. Na začetku sezone ekipa sestavljena, tako kot smo jo v bistvu sestavljali vseh 6 let, pretežno iz domačih igralcev, pač na tistih pozicijah, kjer smo smatrali oziroma kjer smo se lahko, smo se tudi nekoliko okrepili. Od zunanjih igralcev ali pa igralcev, ki niso iz okolja, v bistvu tukaj je Siniša Miličević, ki mu lahko že tudi rečemo Bistrčan, ker je z nami tudi že 5. sezono. Tukaj Peter Košir iz Domžal, kateri je absolutno upravičil zaupanje in ga tudi v play-offu zmerom bolj upravičuje. In pa tukaj še dodali smo na začetku sezone oziroma že prej mladega slovenskega reprezentanta Elmirja Haskiča, ki je igralec v razvoju, vendar kljub temu neka dodana vrednost, ostalo pa plejada domačih igralcev. In ja, prvi del sezone, kljub temu, da smo imeli ja, cilj, odkrito se pogovarjamo, napad na drugo ligo, jaz mislim, da Plama je takšen klub, da mora zmerom ne glede v tekmovanju, v katerem je strmet k napredovanju. Pa glede na to, da si je večji premor vzel naš zelo pomemben članski igralec Robi Hreščak, smo bili nekoliko skeptični pred začetkom sezone, vendar prvi del odigrali nad pričakovanji. Vendar se zavedamo, da samo poti navzgor samo ni, pridejo tudi krizni trenutki, fantje so par tekem ja, imeli, bom rekli, manjšo krizo, vendar kar je še bolj pomembno, iz nje so se izredno hitro pobrali in mislim, da zdaj glede na te zadnje nastope, predvsem zdaj v prvem kolu končnice proti Union Olimpiji oziroma CD-Vita Olimpiji mlajšim, so pokazali svoj pravi obraz, zanesljive 2 zmage, odlične predstave in sem prepričan, da oziroma želim si, da s takimi predstavami samo nadaljujejo naprej. No. Kako pa kaj je trenerski štab za naslednje obdobje?
ostaja isti, se bo kaj spremenil? Še enkrat, kot povedano prej, mislim, da bo čas še le pokazal, kakšen trenersko dvojico zdaj za kadetski, mladinski in članski pogon imamo v Ilirski Bistrci. Vendar je podobno, kot na igralskem področju, tudi tukaj je filozofija moja oziroma našega upravnega trenutnega odbora, ne vem, kako bo v bodoče, podobna, kot sem menil, kakor pri igralcih. Mislim, da tudi na domačem trenerskem kadru moramo graditi, domači treneri morajo napredovati in ne glede na vse, tudi vsako toliko, bodimo si iskreni, kakor sem prej povedal, v vseh strukturah kluba vsako toliko je dobrodošla osvežitev. Kaj konkretno, kako pa kaj še naprej, morda je preuranjeno govoriti, videli bomo tudi od izhoda te sezone, vendar tudi poudarek bi dal na temu, da strmimo, da tudi trenerski kader je potrebno vzgajati domač in da prevzama zahtevnejše naloge. No ne, povem vse gledalcem TV Galeje, da naslednji krog igramo proti Konicam, tako da že sedaj vabimo vse na tekmo tako. V soboto, ne? Tako, lepo vabljeni sigurno na tekmo, kdaj in točno, ki je, bomo pa itak seveda po naših spletnih medijih in tudi po Bistrci s plakati in transparenti označimo. No, Tomaš, maja meseca čaka košarkarski klub skupščina, redna skupščina, kjer se bo zopet izvolilo novo vodstvo. Kjer se boš ti najdel v tem novem vodstvu, boš še naprej kandidiral za predsednika kluba oziroma imaš ekipo odzadej, katera te podpira, vidiš še zaupanje v klubu oziroma kje, če seveda se boš odločil za še en mandat, kje vidiš vizijo kluba na slednjih dveh letih? Šest let je ena lepa, dolga doba. Moram reči, da predvsem delovanje v klubu mi je v veselje. Zaradi dobre družbe, ki vlada, dobre atmosfere, ki vlada v klubu, naj si bo v upravnem odboru, naj si bo tudi med ostalimi. In tu so tiste, bom rekel, male veselja, ki delajo smisel življenja. Vemo vsi, ne nazadnje tudi ti tadej, ki si v upravnem odboru, da tu delamo v dobrobit okolja, v družbeno korist od tega. Mogoče gledalci in gledalke ne vejo, vendar to je pro bono delo, ki vzame dosti časa, dosti tudi energije. Potrebno se je posvetiti, seveda, če si v nečemu notri in če hočeš, da nekaj deluje, pač zahteva vse navedeno, kakor sem povedal, vendar na drugi strani, kakor sem tudi omenil, vrača z nekim veseljem ob zmagah, ob debatah, kako izboljšati stvari ob porazih in tudi bom rekel tako, tekme doživljaš kot član upravnega odbora ali pa kot v mojem primeru kot predsednik z bistveno drugačno intenziteto, ker veš, da je ne nazadnje, igra odseva politiko kluba. Ti oziroma upravni odbor je nastavil trenerja, je pomagal pri kadrovanju članske ekipe, ne nazadnje tudi potem odzadi v piramidi pri vzgoji mladih igralcev. Tako da je zelo na kratko, klub da veliko, veliko pa tudi terja. In pa kar se mi zdi zelo pomembno pri našem klubu in nasploh v športi, je, da v takem okviru, kot smo mi, Plama Pur, košarkarski klub, da nobeden v upravnem odboru ni kakršnokoli prihodkovno ali egzistenčno vezan na klub. To delamo v dobrobit družbe in jaz pravim tako, vsi mi smo zamenljivi in pogrešljivi, tako člani upravnega odbora, kot treneri, kot tudi ne nazadnje igralci, publika je pa večna. Ne? Tako da zelo na kratko, da odgovorim na vprašanje. Jaz bi si želel, da v ta klub pride kot predsednik ali pa kot član upravnega odbora, da se pojavijo novi kandidati in kandidatke z novo energijo,
s svežimi idejami, mora biti tudi s kakšnim novim sponzorjem, morda tudi z neko drugo strategijo, vizijo razvoja kluba in da to stvar prevzamejo, absolutno. Se pa tudi čutim odgovornega, kakor predsednik tega kluba, 6 let, ki sem bil v klubu in tudi do ljudi, ki so v klubu in ne nazadnje tudi do tistih, ki ste v upravnem odboru 6 let nekateri z mano, da tudi da to zgodbo, če se slučajno kandidati primerni ne pojavijo, še enkrat želim si pa, da bi se, ker to pomeni, da je neka zdravo nasledstvo in da grejo stvari naprej, se pa čutim tudi do neke mere odgovornega, tako da ja, tudi kakor smo se pogovarjali, če ne bo drugih oziroma tudi nekaterih novih, ki so pa absolutno vabljeni, smo pripravljeni peljati to zgodbo še 2 leti naprej. Namreč letos je, morda zapoudariti, volilno leto, za naslednje vsake 2 leti so pač volilni mandat. Tako da, ja, še 2 leti, potem pa resnično upamo, ampak še enkrat bi poudaril novim članom in članicam oziroma upravnega odbora, pa vrata več kot odprta in več kot dobrodošli. Kar se tiče morda par besed, še kar se tiče vizije, spomnim se prvega intervjuja pred 6 leti, ko sem prišel v ta klub in v bistvu za tistimi besedami še danes stojim. Vizija se ni bistveno spremenila. Jaz pravim tako, za ta klub morajo igrati domači fantje, fantje, ki se zavedajo, kakšen dres nosijo in da jim je v ponos nosi dres košarkarskega kluba Plama Pur in da dajo v njegovem dresu vse. In klub, ja, podredili smo, delali smo poteze v zadnjih letih tudi, ki smo podredili razvoj mladih igralcev, se stopil v 3. ligo in tako dalje. Vemo, da ni bil vsakdo v okolju naklonjen tam, vendar jaz pravim tako, na zdrav klub je na zdravih temeljih, če temelji na domačih igralcih in temu mislimo tudi na bodoče tako. Seveda, da se pa tudi mladi razvijajo in da smo tudi konkurenčni. Plama, glede na status, finančno moč, strukturo kluba si zasluži seveda najboljše, kar je v danem trenutku dano, tudi se na določenih pozicijah okrepiti s 3, maksimalno 4 igralci izven okolja in potem seveda konkurirati za ligo više. Če nam letos uspe priti v 2. ligo odlično, po tej filozofiji igrati naprej v 2. ligi, če nam slučajno ne uspe, nobena katastrofa, praktično z isto opisano filozofijo, 2. leto ponovno napadati vrh 3. lige. Kako pa delamo, dobro ali slabo, jaz si kot glavni števec ali pa mirilo jemljem obiskanost domačih tekem in že parkrat na to smo izredno ponosni, lahko rečemo v tem trenutku, Plama Pur je prva po ogledanosti domačih tekem v slovenski košarki od vseh lig in dokler je temu tako, to nam daje neko dodatno energijo, tako nam kot igralcu, kot vsemu klubu, da delamo naprej in tudi upamo, da bo temu tako tudi v bodoče. No prav, publika je en res specifičen fenomen v Ilirski Bistrici, tle se tudi navijaška skupina Japodi, ker se nekako tudi znova prihaja tekme. Tako, med nama dvema, kje misliš, da je ta srž publike, da je tako velika obiskanost v Ilirski Bistrici? Čisto iskreno, rekel bom, da tudi odmaknjenost od centrov, velikih centrov mestnih, tukaj naredi svoj vpliv in morda ta odmaknjenost nas v nastopu napram drugim združuje. Meni je zelo všeč, da šport, sigurno to je že znano, da združuje in nič drugače ni pri nas. Čeprav, ja, lahko bi rekli, tudi drugi klubi so odmaknjeni, pa nimajo take obiskanosti. Prvo, košarka ima v Bistrici dolgoletno tradicijo, je šport definitivno z naskokom številka ena. Publika prepozna dobro delo kluba, ogromno mladih je upletenih v klub, ki si želijo prito gledati tekme, zraven seveda tudi njihovi starši. Pa tudi spremljevalni program, kakor ga ne samo mi, ampak ga pohvalijo vsi delegati, dosti krat, ki pridejo na našo tekmo, tukaj ne smemo pozabiti naše pumice,
ki nas zvesto spremljajo že vrsto let, za kar smo jim hvaležni. Ne nazadnje tudi gostinska ponudba, ki smo jo nadgradili v dvorani in tako dalje. Skratka, enoznačnega odgovora ni. Mislim, te pa je mozaik vsega, neke lokal patriotizma, spremljevalnega programa, samega kluba, ki rezultira na konci v obiskanost, na katero smo ponosni. In ja, tukaj bi še enkrat tudi izpostavil ponovno kot Tita Dej. Veš, da sem tudi bolj iz teh logov, iz teh vod izhajam. Resnično verjamem, da je publika in če je publika smisel, zakaj se košarka igra, mislim, da so srčika vsega kluba so navijaška skupina in mi smo ja, eni od privilegiranih ali pa ponosni na to, da se na naših tekmah čuje glas dvih je podu in ritem bobna v bistvu dosti krat diktira ali pa daje dodatno energijo našim fantom in samo želim si, da bi na takem nivoju, kot je trenutno ali pa kakor se kaže ravno v aktualnih tekmah, ne nazadnje proti Olimpiji doma, da v takem tempu klub nadaljuje se naprej z nami ali pa brez nas. No, prilika za dober obisk bo že soboto proti Konica, ne? Vsekakor. Še eno vprašanje, ki je sicer malce bolj žgoče, bomo rekli, v Viljerski Bistrici se bo gradila nova telovadnica ob osnovni šoli Dragutina Keteja. Vemo, da ima košarkarski klub kar veliko terminov zakupljenih tudi v telovadnici, sedajšnji telovadnici Dragutina Keteja. Nekako predvidevajo dve leta in pol, da bo gradnja potekala za to veliko, novo, moderno telovadnico. Če boste izvoljeni, kako se boste spopadali s tem? Vsekakor gledamo tako, nova telovadnica je dobrodošla pridobitev za Ilirsko Bistrico in tudi za naš klub. Ampak lahko rečem že v teh letih, ko smo bili zdaj na zadnjem, tukaj bi izkoristil tudi na tem mestu tudi priložnost, da se zahvalim občini Ilirska Bistrica, katera je šla nasproti tudi imela posluh za šport. Ne nazadnje tudi, če govorimo o dvoranih, o dvorani v zadnjem obdobju oziroma v zadnjih letih se je posodobila signalna tehnika v naši obstoječi dvorani, kjer smo domovanje, osnovna šola Dragutina Keteja, Antona Žnidaršiča. Posodobilo se je ozvočenje, tako da kar se tega tiče, ja, tudi pozdravljamo novo dvorano, se veselimo, da bomo imeli boljše pogoje v prihodnje. In bom rekel tako, malo za šalo, malo za res, če smo preživeli COVID čase in ko nismo smeli igrati košarke, verjamem, da se bo klub tudi prilagodil izzivom tega, da bo dve leti pač se mogel prilagoditi temu, da ne razpolaga s prostorsko stisko, kar se tiče gradnje nove dvorane na osnovni šoli Dragutina Keteja. Bi še kaj dodal ob koncu najenega pogovora za naše gledalke in gledalce TV Gale? Ja, za zaključek bi se rad zahvalil gledalkam in gledalcem in podpornikom kluba za vso podporo v zadnjih 6 letih. Zahvalil bi se vsem sponzorjem, kateri so nesebično podpirali klub. Zahvalil bi se v bistvu vsem prostovoljcem, prostovoljkam, članom upravnega odbora, predvsem trem tistim, ki smo stebili stalni vseh 6 let. Ne nazadnje bi se rad tudi zahvalil TV Galeja za vso podporo in za, ki so nas zvesto spremljali 6 let in vse deležnike, ki sem omenil, predvsem pa tukaj gledalke in gledalce, povabil še naprej k spremljanju našega, kajti Plama Pur je naš skupni klub, k spremljanju in podpori tudi v letih, ki so pred nami. Hvala lepa. Gledalci, gledalke TV Galeja, hvala lepa in vidimo se ob novih športnih dogodkih.